Dober večer, spoštovane gospe in gospodje. Vsi, ki nas spremljate preko našega Facebook profila. Nocoj se že drugič tem tednu živo javljamo iz našega, kot sem rekel, Facebook profila. Tokrat nocoj s prav posebno temo, kateri nas je nagovorila prav posebna obletnica, namreč v tem letu mineva 150 let od rojstva našega največjega arhitekta, gospoda Jožeta Plečnika, pa še naš dom je lociran na ulici, ki nosi ime po njemu na Plečnikovi 29 v Celju, ampak žal se nocoj tukaj na Plečnikovi ne moremo srečati v živo, bomo se pa nocoj v živo pogovarjali o Plečniku. In pogovarjal se bom, oziroma vsi se bomo lahko pogovarjali z gospodom magistrom Antonom Brčanom, arhidiakonom in župnikom iz Ribnice, ki je sam velik poznavalec Plečnika, namreč v svoji magistrski nalogi je raziskoval njegovo življenje, predvsem pa njegovo vero. In ravno o tem, o njegovi duhovni podobi, se bomo nocoj pogovarjali, kakšen je bil njegov odnos do Boga, kako je vera vplivala nam in na njegovo delo. Gospod Brčan, lepo vas pozdravljam in mogoče pričneva ta pogovor s tem, kako ste vi osebno doživljali, ko ste imeli v rokah pisma, ki jih je pisal Plečnik in ko ste ta pisma brali. Ja, tudi z moje strani vsem skupaj en lep dober večer in hvala za tole povabilo. Glejte, jaz sem do teh pisem tako slučajno prišel, oziroma ne originalov, ampak to, kar je njegov nečak, duhovnik Karl Matković pretipkaval in jih je dal takrat kaplanu v Trnovem en izvod Francu Turku. In ko je on hodil k meni pomagati, bil je v domu v Ljubljani na Trnovem, sem mu rekel, da bi jaz rad nekaj v Plečniku delal, ker me je doktor Prelovšek temu nagovoril. Pa sem rekel, ne vem, kakšen material bi imel, a ne. Rekel sem pa Plečnikova pisma, a ne. In tako so ta pisma prišla do mene. In ko sem začel prebirati ta pisma, se je v meni odkril en čudovit svet. Jih lahko primerjam, recimo, dnevniku duše svetega papeža Janeza 23. Veste, v tistem času so ljudje si pisali, ne? Niso posiljali SMS-e, tako kaj jih mi danes, ne, pa ena kratka sporočilca, ampak so napisali pismo. In to včasih vsak dan, včasih enkrat na teden, posebno potem, ko je bil Jože Plečnik na Dunaju, je pisal vsak teden skoraj, včasih celo večkrat na teden, svojemu bratu Andreju, duhovniku. In veste, v Avstriji je bila pošta, tudi Avstro-Ogrska takrat, ne, se pravi začetek 20. stoletja. Če je dal zvečer, nekje sem to prebral, če je dal zvečer ob 7. na postaji v poštni vagon pismo, je bil drug dan ob 11. v Ljubljani na naslovu. To je bil red, ne? Je pa bil red, ja. Ja, in tako so ta pisma res ena duhovna izpoved, ker Plečnik je včasih zapadal tudi, ne, v kakšne, rekel, ne glih depresije, ne, ampak ni imel dela ali pa ni našel enih rešitev, ni imel sogovornikov in je potem vse to pisal bratu. Sta z bratom potem to komunicirala preko pisama, ne. Tako da res to je en tak globok svet, če preskočem za nekaj desetletij naprej, je, ko je bil v stiku z bosanskim frančiškanom patrom Josipom Markušičem,
in je Františkan Vitomir Slugič, s katerim sem jaz potem komuniciral, takrat je v Ljubljani začetku 50-ih let pripravljal doktorat in je nosil načrte za cerkev v Beogradu. In je pravi, ko so se pogovarjala pater Markušič in profesor Plečnik, prav to je bil čistem poseben duhovni svet. Ena globoka, prvič globoko spoštovanje med njima in pa tudi teme, ki ste jih odpirala. Ni bilo samo kakšno kljuko bo naredil, ne? Ampak vse nekak eno duhovnost dela iz teh ljudi in pravi ta mladi pater takrat, ne pravi, jaz sem samo stal ob strani in občudoval ta njim pogovor. No, pa če greva zdaj na pisma, se še bomo kasneje vrnila, ja. Pa greva mogoče zdaj v tisto njegovo rano otroštvo, da ga mogoče malo predstavite, s kakšne družine je izhajal, kdo je imel na vpliv, tako, kako je živel kot otrok, če se kaj znani vidi. Ja, gledajte, to vsi ti njegovi življenjepisci opisujejo. Oni so živeli, tom danes bi rekli, za ljubljansko dramo. To je danes center, ne? Uh-huh. Kot je bilo pa to ljubljansko predmestje, ne? Če se to predstavljamo. Ne? To malo Ljubljano pozna. Tam zdaj ta nova stavba, tudi stari šumi včasih. Ne? Tam je en stebr in na tem stebru piše, tukaj je stala hiša, v kateri se je rodil 23. januarja 1872. leta arhitekt Jože Plečnik. Oče njegov je izhajal iz Hotedrsce in je bil pohištveni mizar. Bili so štiri otroci, en otrok je umrl v rani mladosti, najstarejša bila sestra Maca, potem je bil Andrej, ki je bil duhovnik, pol Jože in najmlajši je bil Janez, ki je bil študiral medicino na Dunaju in potem bil tudi profesor v Ljubljani na univerzi. On je poučeval patologijo. No in to je bil čas, ko slovenski narod ni bil še razdaljen. Ne? In je, se pravi, zadnji del 19. stoletja. Družina je bila izredno verna. Mama je šla skoraj vsak dan k maši, tako Plečnik govori kasneje z patrom Martinom Percem, a ne, to je patrom Martin Perc napisal eno zanimivo stvar dan po pogrebu. In tudi Jože je šel večkrat z njo. In v kasnejših letih, to je že star skoraj 80 let, ne pravi, moja mati, ko je šla k maši, tudi zato, da se je naužila lepote v cerkvi, da je lahko potem ves dan iz te lepote nas vzgajala in nas dvigala, pravi, iz enega blata, ne? Tako mislim, blata. Iz ene posvetnosti, a ne, da jim je dajala. No, oče je umrl, ko je bil Jože v šoli v Gradcu, mama pa je umrla, ko je bil on takrat na študijskem potovanju v Parizu tako je potem brat Andrej kot duhovnik nekako prevzel vlogo očeta v tej družini, ne, v povezovanju teh bratov in sestre. Tako Jože je po končani štiriletni osnovni šoli, je šel nižjo gimnazijo, ampak letnika prvega ni izdelal. Ker je bolj risal profesorje, kako so bili oblečeni, kot pa pripisoval iz table. Je potem šel v obrtno šolo in delal pri očetu. Potem je uspel, so ga poslali v Graz, na državno obrtno šolo, kjer je postal načrtovalc pohištva. Potem je šel na Dunaj z svojim sošolcem, ker ima oče tovarno pohištva in tako je on prišel na Dunaj. Se pravi, da bi lahko recimo rekli, tako ta
očetov poklic mizarskega mojstra, kot, tako ste lepo povedali, tisti stavek njegove matere, ne, da je budila v njih občutek za lepo, ne, da je verjetno je vplivalo na to, da je sam tudi bil, da si je izbral ta poklic verjetno, ne. Ja, on je bil res en velik esteta, ne. Iskal lepoto, ne, dobesedno lepoto. Potem vemo, ko je prišel k profesorju Wagnerju, kako je potem on nam ga vplival in tudi recimo ta secesija, pa modernizem, ki se je takrat začenjal, ne, kako so se vračali k antičnim vzorom in njemu je potem antika pravzaprav bila vse življenje en vzor arhitekture. Jaz sem enkrat celo dal eno tako misel, če sta Tomaš Akvinski pa Avguštin pokristjanila Platona pa Aristotela, ne, je potem Plečnik pokristjanil antično arhitekturo, ne, in je dal krščanski predznak. Tako da tej lepoti, ki jo je pač dobil od doma in tej veri, ki jo je dobil od doma, a ne, je bila pravzaprav to gonilna sila za celo njegovo življenje. Nekje sem prebral oziroma slišal, da je tudi potem na starost bil zelo navezan na svojo družino. On je sicer živel sam, ne, ni bil poročen. In da se je zelo želel, da bi bili skupaj bratje, a to drži. In ja, da celo bi nek poskus skupnega življenja, ne, če lahko to opišete. Ja, na Dunaju sta Janez pa Jože nekaj časa živela skupaj. Samo se te Plečniki so bili vsi eni trdni značaji. A ne, trdni značaji, to je pa komilinski kamni, ne, ki se potem, ko pride skupaj, brusijo oziroma ne gre skupaj. A ne. In zato so kupili hišo v Trnovem, da bi živeli skupaj. Ampak brat Andrej je umrl 31. leta, se pravi 10 let, dobrih 10 let, potem, ko se je Plečnik vrnil z Prage v Ljubljano. Janez je bil še bolj ognjevit značaj. To je ta zdravnik. Je umrl potem pred drugo svetovno vojno, mislim, leta 40. Ne. Sestra je bila potem tista, ki jih je mačkem bolj skupaj dajala. Ne. In pri sestri so se dobivali, tam na spročku Fije so stanovali, ne, v Ljubljani. Ona je bila edina poročena. Ne. Ona je bila edina poročena. Imela je sina in hčer, sin je bil tudi duhovnik postal, ne, hči je bila učiteljica, tudi neporočena, tako da neposrednih potomcev iz te družine ni, a ne, se pravi od bratov. Janez je bil poročen, se poročil na Dunaju, ampak tisti zakon je razpadel in je potem bil tudi celo življenje samo. Tako da ta značajskost, ne, oni pravi, da so krašovci. Ta družina Plečnik, ki je prišla v Hotedrsko, je pravzaprav res prišla z Krasa v Hotedrsko in pravi, da so pač te trdni značaji, kot je Kras trd in kraški kamen. Je pa zanimivo, da je Plečnik, ko je prišel v Rim na tem študijskem potovanju, ko je zagledal te stebre, je rekel, to je pa naše. Je pa naš Kras, ne? Se pravi, iz našega kamna, da mi pravzaprav bolj spadamo v ta sredozemski bazen, ne, kot pa nekam za Karpate. Ne. Tako, čeprav je imel Čehe za vrhunski slovanski narod. No, ampak verjetno to, ne, če je rekel v Italiji, to je naše, ne, tudi ena značilnost njegova je, da je bil, tudi vi večkrat poveste, človek reda. Ne, spravi, kar pa recimo za ta sredozemski del Evropejcev ni najbolj značilno. Ne, ampak mogoče nekaj še besed o njegovem redu, no, kako je on recimo živel. Ja, on je že kot študent oziroma
rečemo malo kasneje, no, ko je prišel nazaj v tom začetku 20. stoletja, ko je pač kot najboljši Wagnerjev študent zaključil to njegovo šolo, se pravi tehniko, je potem šel na svoje. Ker se z bratom oziroma sinom Wagnerjevim nista prišla skupaj. Veste, dan Wagnerjev sin je zelo podoben našim tajkunom. Živo je iz očetovega naslova, ne? Oče kot vodilni dunajski arhitekt in vodilni profesor na tehniki. Sin tudi bil neki arhitekt, ampak brez kakšnih idej. In je Plečnika pritegnil, da bi on njemu delal. Ne? Samo on je pa Wagner, mladi Wagner je pa v glavnem pobral denar, načrto pa ni bilo. Ne? Tako in Plečnik je to takoj zapustil. Ampak je pa zmagal, kot mlad arhitekt je zmagal na natečaju za Caharjevo hišo. Jasno, ker je imel pač dobre kompetence, zaradi to, ker je pač s tem, ko je dobil nagrado, a ne, ta študijsko potovanje ob zaključku študija, je bil znan in pa on je takrat opremljal te razstave secesije in je po eni ideji profesorja Semperja veliko oblačil stene, ne, pravi, da je grška, po grški arhitekturi krašenja sten, a ne, in je zelo zaslovel kot dober opremljevalec teh razstav tudi v tujini in je tudi zmagal potem na natečaju za Caharjevo hišo in je tukaj v tem krogu potem je začel pridobivati na neki duhovnosti tudi, ko je še posebej potem, ko je zapustil društvo secesija, ko je šlo tam za eno razstavo, ki pravi, da je bila za njega preveč pogrošna, ne, se pravi slike, ki niso bile iz njegovega konteksta in potem se priključi tako imenovani Leonovi družbi, po papežu Leonu, ne, ki je bila tudi sekcija za cerkveno umetnost. In tukaj on ob dvornem kaplanu Svobodi se začne še pravzaprav bolj usposabljati za sakralnega arhitekta, te bo lahko rekli. Ne? No pa, če se mogoče zdaj le, spoštovani gledalci, lahko tudi postavite vprašanje, bom zelo vesela, v komentar ga napišete, jaz jih bom videl, tako da bomo lahko tem potem tudi prebral, tako da povabljeni, da tudi postavite kakšno vprašanje, kakšno vašo misel. Mi pa greva zdaj nazaj do tistih pisem, ki ste jih vi raziskovali. Kaj bi rekel, ne, pogosto je pisal, veliko je pisal pisem. Ne, nasplošno mogoče, kakšne teme piše v pismih, kaj govori o osebnih zadevah, kaj govori o arhitekturi. No. Vse sorte, ne? Tudi kaj je v Heitzingu večerjo. Ne? Ampak zanimivo so, ne? Ta pisma so izredno osebna. Izredno osebna, ne? Pravi centavov po Heitzingu, ne? V severnem delu Dunaja. Ne? Prav pa sem šel na večerjo, pa meni pasala. Ne? Prav pa sem pa zašel eno majhno cerkvico, ne? Eno baročno, ne? Vse obnovljeno, polna ljudi, ne? Pravi, lih rožen venc je molil, ne? Pa sem ostal zadej, pa sem molil rožen venc, pa pravi, in dobil sem en mir v tej cerkvi, ne? Mir, prav takšen mir, kot sem ga začutil takrat, ko nas je mama dajala v posteljo, ne? A veste, vse to, ne? Ta prvi piše, kaj večerjo, da mu večerja ni šla in zaključuje pa z eno tako osebnim odnosom in to je res neka izpoved. On se je bratu izredno zaupal. Ne, pa brat Andrej je, on je bil tako malo jenzenistično strok. Ne? Jenzenistično strok
In celo življenje je bil kateheht. Vidri, potem se je nekaj ni šlo skupaj z škofom Jegličem, je šel potem za kateheta v Kočevje, kjer to je pa imel kot izgnanstvo, ne, med kočevarske Nemce. Ne. No in potem je šel v pokoj, tukaj v samostan pri Vodicah. In je potem tukaj bil kot samostanski duhovnik. Ampak on je, piše, ne, pravi, nimaš prav, ko praviš, pravi Jože, nimaš prav, ko praviš, da mi da z Janezom ne greva v cerko. Ne. Pravi, bila sva, začela sva stoletje, ne, začela sva stoletje v cerkvi, v Štefanu, ne, v stolnici na Dunaju. Ne. Pravi, in med povzdigovanjem klečala, ne, vodari, klečala, pravi, brat v bratu, rama v brami. Ne. S tem se nama ni treba hvaliti, ampak ti povem, da nimaš prav, ko praviš, da ne hodiva v cerko. Prav, molim, se morda mogoče premalo molim, ne, ampak pravi, lej, med potjo v šolo sem se priporočal, ne vem, angelu, varuhu, določenim svetnikom. Vse take zadeve najdemo v teh pismih. Veste, to je na čudovito branje. Gotovo je vmes mnogo nemščine tudi, posebej v prvih letih, je kar nemško pisal. Pozna se mu, da nima gimnazije, to se mu zelo pozna. Slovnica pri njemu nima kakšne vrednosti, on kar spomišljaji piše. Ne. Je pa izredno iskal besede. Besede so pa čudovite, veste. Sem časih mogel prav pomisliti, kje pa je to besedo najdu. V enem pismu pravi, dragi Andrej, se letava, kaj pa hotel s tem povedati, ja, leta nabirata, ne? A, letava. Ja, se letava, ne leta nabirava, ne? Niso več rostno mlada. In še marsikatero tako besedo, zdaj bi se da ne pride na misel, bi jo našli res izredno. On je ogromno bral, veste. Če si zamislite, da je on v začetku stoletja, pravi, piše bratu, nabavil sem Novi testament, prebiram Pavla. Kaj vse najdem v tem Pavlu? Ne? Pravi, ko reš v Rim, ne vzemi sabo bedekarja, ne, turistični vodnik, ne, pa ko vzemi svetopismo, ne, pravi, ko berem Pavla, pred mano ostaja Sikstina, pred mano ostaja, ne vem, Raffaello Santi, pravi, vse to, ko berem, prav, Pavel je bil močan dec, tako nekje zaključuje, ne, prebira Avguština in se spominja ob tem slike iz nunske cerkve, ne, Svete Trojice v Ljubljani, ne, kako pravi tisto štorijo, ne, ko ga se Avguštin sprehaja ob morju in ko otrok zajema za zajemalko morje in ga nosi v jamco, ne, to eno, pravi, kaj pa delaš, ne, ja, pravi, morje bom prenesel, ne, reko, tega pa ne moreš, prej kot už pa ti razložil Sveto Trojico, ne, ampak to se potem prebira, ne, izpovedi Avguštinove, ne, ali še kako tudi kakšno naše pisatelje, ne, pravi, to, ta knjiga bi morala imeti naslov Odveč, ne, recimo. No, zanimivo. No, imamo nekaj komentarjev, oglaša se nam gospod Zvone iz Švedske, potem gospa Minka iz Potedrsce, pravi, da je zelo ponosna. Gospod Zvone je sicer postavil vprašanje, kateremu bomo tudi na koncu prišli, oziroma proti koncu najnega pogovora, in sicer kako je s postopkom za beatifikacijo, bomo se tudi to kasneje dotaknila, bi mogoče pri teh, iz teh pisem še mogoče malo, no, kako je to vplivalo, če to moč zaznati, ne, kako je vera vplivala na njegova dela? Ali je o tem tudi kaj pisal, kako se je počuti, ko je recimo kako cerkev risal, ko je oblikoval kakšen bogoslužni prostor, mogoče kakaj taka skrivnost, recimo, da bi bila zanimiva, ne, ali pa kakaj globoka misel, ne, njegova.
Glejte, zadnja četrtina, pa druga polovica 19. stoletja je na Dunaju že tako imenovano liturgično gibanje. Pater Parš, pa te skupine. In takrat nekateri že oltarje obračajo in tako naprej. Pa takrat je prišla ideja tako imenovane kristocentrične cerkve. Se pravi, cerkev, da vse povsod vidiš oltar in ko duhovnik pri pozdigovanju dvigne hostijo, ga moraš videti. Ni kota, ni mrtvih kotov, zato je tudi njegova prva cerkev je brez stebrov, ne? Sto dolgo največjo takrat železobetonsko preklado cerkev svetega duha na Dunaju. Brez stebrov, triladijska bazilika, ampak je naločena ena gost stebrov, kot smo bi pričakovali. Spravo je ta kristocentričnost cerkve, to je ena zadeva. Druga zadeva, ko je bil v Pragi, ga je brat Andrej prosil za en kelih in je naredil prvi kelih. In na Silvestrovo, spravo 31. decembra 56. leta, je ob 8. zvečer pisal o poroko. Zdraven je bil Karel, se pravi nečak. In je tam napisal v tej poroki, pravi, ko sem naredil Andreju prvi kelih, s tem se je začelo vstajenje cerkvene arhitekture na Slovenskem. On se je imel za cerkvenega, za sakralnega arhitekta. Danes sem dal tudi na Facebooku eno zgodbo, ne? Tako imenovani nebelski kelih za Rajne. Ta kelih je bil narejen po vojni v spomin na vse žrtve druge svetovne vojne, župnijo Nevle pri Kamniku. Sicer so ga malo pokvarili, ker so šli čašo od zunaj zlatit, pa bi mogel biti ves temno srebrn. In pravi pater Martin, ki je dal ta kelih delati, pravi, eno uro sva se dela in ta kelih v tišini občudovala. In ko sem začel malo mencati, da se mi modi na vlak, je plečnik vzel v roke kelih in je rekel, vsak človek po svoje moli Boga. Plečnik ga pač takole. Ali v enem prvih pisem okoli leta 1901, po moje, tom začetku 20. stoletja, piše bratu Andreju. Andrej, kadar Boga v rokah drži, vse ta stavek sem že nešteto, kad citiral in je tudi citiran, mu reci, da ne lažem, mu reci, da ne rabim denarja, ampak mu reci, naj da mojemu življenju fantazijo, da bom lahko delal. In najlepša dela naj bodo zanj, a ne za Boga. Tako da se mi zdi, da so to zadeve, ki morda malo premalo poznamo. Ne? Prej, ko ste rekli o njegovem redu, ne? On je bil izredno redoljuben človek. Ne? Študentje so vedeli, on jim je šel nedeljo popoldne na tehniko v Ljubljani, jim je vse svinčnike pošilo po brusu, ne? Vse postavil, da so lahko ponedeljek zjutraj začeli delati. Ne? Priprav, red. Ne? In je tudi red zahteval od svojih učencev. Ne? Po moje ni bilo lahko pri njemu študirati. Ne? Zahteven profesor. Red. Zahteven profesor. In on kot izreden risar, ne, se je toga je pravzaprav spravljal te arhitekturne šole. Če se malo vrnem nazaj, on na Dunaju ni imel kaj počet v nedeljah. Ne. Med tednem je delal, malo risal, malo je bil za stroji, ne, tam v te tovarni pohištva. In takrat se je delala ta dunajska podzemna železnica, pa ta ring okoli Dunaja, ne, on je hodil občudovati te hiše, pa te fasade in je potem doma malo risal vse te zadeve.
In ko vidi Wagnerjevo razstavo, prav se to znam pa še jaz narest, ne? In je šel s mapo teh svojih risb k Wagnerju. In Wagner gleda te risbe in odkrije, da je Plečnik zelo, zelo nadarjen risar. Ampak v arhitekturi pa pojma ni imel. Ne? In ga je vzel v svoj atelje za risarja in ga je v enem letu pripravil, da je začel potem študirati arhitekturo in končal arhitekturo kot najboljši Wagnerjev študent, ne, s tem, da je dobil državno nagrado za to potovanje po Italiji, Franciji in Španiji. No, Španijo ni šel, ker je v tistem času umrla mama, pa se je iz Pariza vrnil domov. Tako da, viste, on v teh svojih delih, teh drobnih zadevah, jaz čas si pravim, da je Plečnik arhitekt detajla, ne samo stavbe, ampak tistih majhnih odkljuke, svetilke, s katero nosi ministrant, ko gre duhovnik previdevati, ne? Svečnikov, lustrov, to veste, v cerku v Šiško v Ljubljani, ne? Ma gost, cel gost teh lestencov, ki tudi dva nista enaka, ne? Visi tom v tej cerkvi. Ne? Res teh majhnih detajlov, ko človek se včasih kar zgubiš v teh in ko iščeš ene, simbolno govorico, ne? Se pravi, da znaš brati te oblike, ki jih on hoče pokazati. To je izredno zanimivo. Če en primer, recimo, na Ljubljanskih žalah, tiste vežice, vežica svetega Janeza. In pred vežico svetega Janeza ob vratih stoji ena amfora. Kaj ima ta amfora tam zadelati? Ja. S čim se začne Jezusovo javno delovanje v Janezovo evangeliju? Kana. Ne, pred vrati so stali vrči, ne, in pred vežico svetega Janeza na žalah je amfora, je vrč. Ne. Zdaj, kako je znov to povezovati? Ne. Koliko imamo raznih napisov, no, včasih je kakšen kiks, veste, tudi v teh napisih, ne, premalo, pač ni imel klasične izobrazbe, ne, kakšen, kjer sta dva L, je mogoče samo en L na redu, recimo, ne, na kakšni kelih, na kakšen nodus, ne, ampak to je zelo malo teh napak, ampak je, kakšna se najde. Ampak on je črpal, veste, on je črpal iz svetega pisma. Pravi, v enem pismu cel teden cahnam, rediram, ponovno rišem, nikamor ne pridem. Prav, ves sem na tleh. Prav, začer sem pa začel brati psalme. Pravi, in ti povem, piše bratu, ti povem, umiril sem se in fajn sem spal. Ne, ko je prebiral psalme, ga je to nekje umirilo in pravi drug dan, našel sem rešitev. Veste, ja, teh stvari najdemo ogromno, res. In bilo časih treba izdati kakšno knjižico ravno o te zadevah, a ne? Premalo poznamo, imamo ogromno Slovencev, bi lahko rekli, ne? Vernih, pa se kar, kako da se malo bojimo to njihovo vero izpostavljene. Čeprav so črpali iz te globoke vere. Sploh pa Slovenec kova arhitekta Plečnika, ne? Ja. No, to me še mogoče zanima, če še greva na tist njegov prvi kelih, ko se tako lepo povedli zgodbo, ki jo je naredil bratu. Pa če bi zdaj vi našteli, recimo, če gremo sam po Sloveniji, njegova najbolj pomembna, recimo, sakralna dela, kaj bi izpostavili? Katera? Ja, prvič imamo te cerkve, ne? En cukrček na barju, ne? Eno podružnična cerkev takrat. Zredno zanimiva arhitektura, veliko na glavo postavljena, prečna cerkev, ne? Da je obhajilna miza skoraj do glavnih vrat, ne? Bogojina,
Bela golobica, ne, na robu Goričkega, ne, s tem znamenitim zvonikom Šiška. Tempelj, ne, tempelj, čudovit tempelj, ne. Potem imamo en kup takih manjših zadev. Recimo ena njegova pot iz Ljubljane v Kamnik, oziroma še naprej v Stranje. V Stranjah je po vojni to cerkev, ki je bila med vojno spremenjena v bunkar, potem opremo, čisto na novo. Stavba ni nič posebenega, ampak oprema noter je pa biser. Ne. Stele pravi, da je to celo muzej njegove umetnosti. Potem te krstilnice, ki jih je začel delati. Ne. Greš te omengaš, ne. Šterna, ne. Vodnak. Ampak to je res vodnak. Ne. Vodnak žive vode. Ne. Z ogromnim nastavkom, z enim križem krugske mata, ne, s temi kamni, ne, ki visijo na teh verigah. Ne. In cel kup simbolike najdemo v teh drobnih zadevah. Ne. Če jih človek zna videti, ne, in razbirati, vidiš to, da je to res zraslo iz enih velikih premišljevanj. Recimo, zelo malo poznana cerkvica je na Šentviški planoti, na Primorskem. Je čist popolnoma okrog obrno po vojni. Ne. To so pravzaprav, je bila je skoraj porušena. Ne. Je šel obnoviti čudovita zadeva. Ne. Potem, kot se neko te krstilnice, koliko nekih tabernaklov, da ne govorim pa o kelihih, ne. Kelihi, to je pa, mislim, da ni arhitekta na svetu, ki bi imel toliko cerkvenega posodja, kot ga ima ravno mojster Plečnik. Če, kako so pa ljudje tistega časa gledali na njegova dela? Verjetno so takrat nekaj posebnega. Ne? Še zdaj so, ne? Če gledamo, ampak kako so dojemali mogoče uradna cerkev njega takrat? Očitno dobro, če je bila naročnik njegovih del, kako pa recimo ljudje, duhovniki, ali pa preprosti ljudje. Ja, to je zanimivo. To je zanimivo. Lejte, veliko krat se govori, da škof Jeglič je imel velike pomisleke, recimo zaradi cerkve v Šiški. Pač mi smo tukaj moramo vedeti, da začetek 19. stoletja, ta modernizem, filozofiji, ki je prihajal v Evropo, in vemo, papež, sveti papež Pij X, a ne, s tem protimodernističnim tekstom, a ne, se pravi nastopom proti modernizmu. In Jeglič se tega malo bal. In danes se pojavlja en stereotip, ne, to je ponovato tako, ko se nekaj začne govoriti, potem se bo to kar ponavlja, da Jeglič ni bil nadušen nad cerkvijo v Šiški, da je preveč poganski tempelj. Se je nekaj popravljal Plečnik med zidavo, ampak če potem, ko vzamemo pa v roke Jegličev dnevnik, pa piše, včeraj smo v Ljubljani, v Šiški, posvetili čudovito stvar. Cerkev svetega Frančiška, ki je čudovita zadeva. Se pravi, mu je bilo všeč. Marsikaj pa ni šlo skozi. Plečnik je v enem pismu zapisal, slovenski človek je konzervativen, še posebej pa v verskih zadevah. Pravi, v teh stvareh napraviti nekaj novega. Ne. Se vemo, kaj je bilo po koncilu, pa kaj se še danes dogaja, kaj bradi šli eni 100 let nazaj, pa tako naprej. Ne. Ampak jaz sem bil 17 let v Stranjah nad Kamnikom. 3 leta kaplan, pa 14 let župnik sem se potem po 6 letih vrnil.
In to je ta cerkev, ki je, katero je on po vojni obnavljal. Jaz sem se pogovarjal še z ljudmi, ki so z njim delali. In so rekli, vsako stvar nam je razložil. Tako da in pater Martin Perc, frančiškan, ki je to delal z njim, to so pravi, je rekel možakar mi, pravi so imeli kar po cerkvi take kvadre betonske, prav pa deščice gor, prav plečnik je prišel in ki je potem čakal zadnji vlak za nazaj, da so ga pelali v Kamnik. So se pogovarjali in oni me razlagali. Tam so sedeli, ženske so prinesle kakšen hleb kruha, malo špeha, morbiče kakšen štampeleš žganja zdrava, ne. In so to debatirali ure in ure. In plečnik je bil ves vesel, da je lahko tem preprostim kmečkim ljudem razlagal svojo arhitekturo. In oni so to sprejemali, veste, z enim odprtjem, ne. In pravi eden, pa sem šel pa k njemu, če bi naredil načrt za hišami, ne, ki je lih novo hišo delal, pa je rekel prejšnjih, da je prestar, ne, da tega se pa, s tem se pa več ne ukvarja, ne, ampak tako na lep način ga je odpravil, ne, to je šlo le proti 80. letom, takrat že, ne, ampak kako so ljudje hotel, recimo, kako jih je, ne vem, rekel, ne okrog prinesel, ampak razložil, v te cerkvi visijo zavese, na oknih visijo zavese. Zakaj? To, ker pater Martin, ko je začel obnavljati cerkev, cerkev bila razbita, notrela debela betonska plošča, bo treba tisto razbiti in se bada navšla cerkev narazen, okna so bila uničena in so potem iz Domžal pripeljali ene betonske okvirje in tiste betonske okvirje so vsi dali, ne. Plečnik ni ven vrgu, to, kar so oni naredili. Za tisti betonski okvir je grdi, je enostavno dal zavese. Pa je pa rekel, ne, daj, ko sediš v cerkvi, ne, boš na levo čez okem pogledaš videl veliko planino gor, ne, boš gruntu, kaj je s to kravo, kaj je z unotelico, kaj so otroc dobili vse to domov, pa kaj se z otroci gor dogaja, konc maše, ne. Boš dol na jug pogledal, boš videl en oblak, pa boš imel ti skoš mrve, tam pripravljene, pa se boš bal, da vdrž konc maše, bo samo še na tisto mrvo mislo, ne pa na mašo. Proti bom pa zavese obesil cerkev, da ne boš ven gledal, ampak da boš gledal na oltara. Ne. Na tak način je te ljudi prepričeval in so z veseljem te stvari sprejemali. No, se tudi kaže njegova veličina, ne, da je znal dejansko se pogovarjati pa razlagati, oziroma da se tudi zdaj včasno čisto prostega človeka. Ne. To je ni čisto samoumevno. Se pravi, lahko rečeva, ne, da je bil tudi naslednja njegova značilnost tudi zelo ponižen. Ne. Ja, a veste... Ljub tisti njegovi, ko ste prej rekli, ne, kraški, trmi ali pa... Ja. Pater Martin je dan po plečnikovem pogrebu zapisal to ena 11 tipkanih strani dolg zapis, ki so potem v frančiškanskih teh mesečnih okrožnicah išli in pija memorijam, ne, oblak spomin in napiše spodaj pod naslov Moja srečanja s plečnikom. In tom napiše, pravi, on se znal pogovarjati na cesti s pometačem, pravi, in znal se je sukat tudi na dvoru, če zamemo, kaj je počel v Pragi, ne, z Masarikom. Ne. Pravi, in ko je mu omenil, krat so v Šmartnem v Tuhinju porušili cerkev in je naredil načrt za novo cerkev. Pa niso dovolili postaviti. Pa rekel pater Martina, ni škoda. Pa rekel plečnik, lej. No pa morda kdaj, kje druge, kdo našel kakšen element iz tega načrta, pa ga bo uporabil. Pač ni šlo. Zamete cerkev v Ljubljani v Mostah. Ne? Krasen načrt. Pa so postavili takrat, ko je šel škof Rožman v Ameriko na Brzino,
eno leseno cerko. Ko se je škof Rožman vrnil, rekel, 50 let jo boste imeli. Pa je bila res točno 55 let, da so potem novo sezidali. Mnoge take zadeve niso šle skozi, ne, recimo tudi že na Dunaju, pri prvi cerkvi, ne, prestolonaslednik Ferdinand, ne, taki, so ga potem v Sarajevu ubili, ne, prav, to ni bena cerkva, ne, to je ena mešanca, ne, med turško kopeljo, ne, pa konjsko štalo, ne, zato, ker oni mislijo, da bo to imel eno cerkvo z eno gmajno stebrov, ne, pa cerkvo brez stebra, ne. Pa oltar potegnen v cerkev, ne, veste to. On je, če vzamete Šiško, če vzamete Prago, to je oltar v cerkev potegnen, ni oltar odmaknen v apsido, ampak potegnen, to je kot drugi vatikanski koncil, ne, to je 50-60 let prej. Je to prej, naredil, ne? Je to naredil, ne. Približati daritev ljudem, ne. Tako da, ja. Pa se vrnimo zdaj, mogoče sem se spomnil na tisto belo golobico, ko ste prej omenili, ne, cerkev v Bogojini. Tam je nek napis, ne, prej ste o teh napisih govorili. Ja, na gongu. Na gongu cerkve je znamenit napis. Na gongu cerkve, ja. To je vzet iz Sirohove knjige, ne. Quid timet deum faciet bona, et qui continens est justitie. Kdor se boji Boga, bo delal dobro. Ne? In kdor bo iskal pravičnost, jo bo tudi našel. Ne? To je, se pravi, on je Sveto pismo ni samo prebiral krke v tri dni, ne. Pak je on Svetem pismu odkrival, kot sem prej rekel, pravi, pri Pavlu, ne, kaj vse vidi, ne. Sikstino, rimske umetnike, ne. Tako tudi v te napise, ki jih najde v Svetem pismu, jih potem uporabi, ne. V enem pismu Karlu, ne, nečaku, piše: po rusko prebiram, kot je bil v Pragi, po rusko prebiram Jezaja, Izaija. A ne, in tistne, trava bo venela, cvetlice bodo se posušile, ne. Človek, tak, ne, bo veter raznesel, ne. Citira, veste, citira. Najdemo tudi na drugih gongih, ne, ta je mogoče najbolj znana, ne, ga zelo velikokrat uporabljam, ne, qui timet deum faciet bona, ne, se pravi, iz spoštovanja, iz ljubezni, iz strahu Božjega, konec koncev, bo nekdo delal dobro. Zato, ker spoštuje Boga, potem tudi spoštuje človeka, ne, in zato bo za sebe, za Boga in za človeka naredil nekaj lepega, ne. To je res neka nebeška lepota. Tako da te napise tudi v stranjah, ne, je pa iz psalma, ne, kontritus est, se pravi, zvezani smo bili, a ne, kakor ptica, smo bili osvobojeni kakor ptica iz zanke in zato slavimo Gospoda, ne, tudi tak gong z dvema zvoncema, ne. Tako čudovite drobne zadeve, ki nam kažejo eno veliko, ne samo znanje, ampak neko vero, katero je on hotel ljudem nekje podati. Ne. Duhovnost, ne? Duhovnost, ja, gotovo. To je, njegova arhitektura je arhitektura duhovnosti. Kako pa je bilo, nekje sem to, ne vem, če ta informacija drži, kako je bilo s plačilom teh njegovih del? Se je res to mislim, da bi se ne odpovedoval plačilo, ali... Veste, pred desetimi... Lahko si prvoščil kar drago postavko, ne? Pred desetimi leti, ko tudi Plečnikovo leto, smo imeli neke take pogovore tudi na televiziji in nekdo je rekel, ja, duhovniki so pa za toh letah Plečnikov, ki me zaston delal, ne? Ne samo cerkev, veste. Tudi Praški grad je delal zaston. Samo, kar je porabil za vožno,
iz Ljubljane, pa za kašne, če mogo kaj plačevati, recimo. Ko mu je Masarik po Rotmajerju, ne, temu njegovemu učencu, dal debelo kuverto, da ne jo da, je ven vzel samo dva bankovca za lepo in rekel, to mu pa nesi nazaj. Ko so v Stranjah, tudi to je pater Martin zapisal, ko so stranski ključarji Strajn šli k plečniku, da bi potem naredili obračun za obnovo te cerkve, so ga vprašali, koliko to košta. Pa je rekel, hlebec črnega domačega kruha, ker bel ni dober. Črn je zdrav. Potem tri trniče, to je ena posebnost na Veliki planini, iz svežega sira oblikujejo take bunke, potem s posebnimi pisavami pritiskajo, da to okrasijo. Ponovat se da dva, on je hotel imeti tri trniče. In pa tretjič, vsak Stranjan, vsak vernik, naj gre vsako nedeljo k maši in naj se zahvali Bogu za darove, ki jih je dal plečniku, da jim je lahko postavil tako lepo cerkev. Neverjetno, to se kar brez besed ostaneš, ne, ko to slišiš. Ne. Po drugi strani me je pa to presenetilo, ne, to ste tudi vi napisali, oziroma sem slišal, da če drži to, da ko je bil blagoslov cerkve, ne, da pa ni bil navzoč, da je bil baje pred samim blagoslovom v cerkvi, ob slovesnosti ga pa ni bilo, je to res? Ja, jaz tega nisem vedel, kot kaplan sem še kakšna neumnost v Stranja govoril, ne, tomu tistem nizkem prehodu iz zakristije v cerkvu, da je plečnik takrat rekel škofu v Volku, ne, da ne gre s ponižnosti v cerkev, tu če je škofa, ne, na tom je rekel pri kosilu, ko se je rekel škof Volk, da je tako nizek vhod naredil iz zakristije v cerkev, da je mogel skoraj po vseh štirih hita, ne, Volk je bil velik, ne, ne, pa mu je rekel plečnik, jaz se to sem namenoma naredil, a ne, da boš ponižno šel v cerkev, ne, ne, po konc, ne. Ampak to je meni povedala ena gospa Angelca Turnškova, ona je bila na Sazuju v službi, oče njen je bil organist, so ga partizani ubili v Stranjah, ampak pri njih se je plečnik veliko krat zadrževal, ko je bil v Stranjah in tudi, ko je bila ta slovesnost blagoslovitve cerkve, je bila potem bilo pri njih kosilo. In ona je rekla, plečnik se je v soboto prišel v Stranje, se je zaprl v cerkvu, prav potem, ko smo mi pospravili, pripravili se za slovesnost in je bil sam v cerkvi. On ni maral neke publicitete. Tako da, če berete kakšno njegovo knjigo, kakšno tak o njemu, ne, Lenarčič je napisal eno lepo knjigo, ko je bil oče njegov študent, plečnikov za 60-letnico, kako je skoraj ponoril, ne, ko je nekdo v Slovencu objavil, da je tisti dan, da ima rojstni dan, on je hotel se pa umakniti, da bi šli Lenarčič pa Janez, brat Janez, da bi šli čist potiho v Rogaško Slatino in ko pridejo tja, ko jih tisti štir spozna, takoj mu čestita, ne, in prav tako pa vi veste, pa mu pokaže Slovenca, ne. Konc se je obrnil in je šel, ne. Ni maral neke publicitete. Tako da tudi v Pragi, on je sicer komuniciral z Masarikom pa hčerko Alico, ampak nikoli tam v nekih velikih, recimo, kaj s tem, skupinah, ne. On je sprejemih, ne, ni bil to pa, ne, tudi v Ljubljani, ne, on se je zaprl, ne, on se je zaprl. Tako da, ni bil,
je bil človek tudi, ko se je zbral družbo, ne, je imel res prijatelje v tisti družbi. Ampak je pa tudi zaradi malenkosti znal prekiniti z njimi. Tako da ni pa maral nekih publicitet, to pa ni šlo pri njem. Zato tudi ni bil nikoli navzoč pri teh blagoslovitvah, pa ne bo to Šiška, ne bo to, ne vem, Bojina, ne bo to Stranje ali kjerkoli drugje. Ne. Kaj pa recimo na koncu, če se še vrnemo nazaj v Ljubljano, na Trnovem, ne, tam za cerkvijo, kjer je njegova hiša, takrat je bil župnik Finžgar, ne. Si kaj predstavlja njene debate, ki sta jih imela, ne, mogoče veste, kako posebnost tistega obdobja ali pa kakšno? Ja, pravi, sam pravi, ne, Finžgar zapisal, ne, Finžgar zapisal, da je prišel k njemu, prav tako se je malo bolj tako od daleč gledala, ne, prav pa pa to ena podrta ograja, pa sem šel k njemu, če bi to ograjo nekako postavili, ne, rekel Plečnik, pustimo, da bo veter svobodno piho med sosedi, pustimo, ne postavljamo ograj. In potem sta mnogokrat tam skupaj sedela, pa še kakšen, recimo, kakšen Stele, aj pa Cankar, Izidor Cankar, ne, to so bili kar večkrat imeli take debate. Tako da, bilo pa zanimivo, veste, Bohorjev koledar za leto 58 je prinesel en Finžgarjev sestavek o Plečniku, ne, tist njegove zadnje, ki je bil zadnji krat pri njem. Mislim, da je v komunijo, je kasneje tudi ene par let nazaj izšel ta članek. S kakšno Finžgar, ne, tankočutnostjo pisal, ne, pravi, kako na koncu, ne, Plečnik njega spoštovanja do duhovništva, to je imel res eno veliko spoštovanje, pravi, ko, pravi, me je zagrabil za roko in jo poljubil, preden sem očel, ne. Pravi, on je gluh, Finžgar je bil takrat že oren gluh zaradi tiste bombe med vojno. In pravi, nisva se nič pogovarjala, ne, ampak sva samo sedela drug ob drugem, ne, ampak pravi, ni bilo potrebno. Taj pa pridiga, ki je imel škof Volk na njegovem pogrebu, ne. Kako ti ljudje so znali videti v Plečniku eno veličino, eno duhovno veličino, ne samo arhitekta kot takega, ne, ampak človeka z eno globino, se pravi človeka, ki hoče, ne samo, da je nekaj narejeno, ampak da je narejeno res iz da ima eno ko bi rekel, en temelj, duhovni temelj, ne, se pravi celo za navadno hišo, da mora biti tempelj družine, ne. Hiša je tempelj družine, ne. Ni kar samo štiri stene postaviti, ne. Vse to danes, ne, hočemo imeti takšno, drugačno, ne. Hočemo imeti neko lepoto, ne. Až bomo pa kontejnerje skup se švasali, pa bomo imeli, ne. Pa hočemo imeti eno formo, ki nas tudi nekak dviga, ki nam daje eno zatočišče, ne samo tako zunanje, ampak tudi to notranje, ne. Hišno ognišče, ne, se pravi, kjer se zbiramo. Ne. No, pa če ima mogoče za trenutek, zdaj še malo na njegova druga dela, ne, vemo na enem našem kovancu jedrskem, oziroma ne vem, koliko vrednost je narisan ta Plečnikov hram. Ja. Hram svobode. Kakšna je bila recimo njegova vizija z Ljubljano in pa zakaj je po vaše se to ni uresničilo? Prvič, ko se je vrnil z Prage, je začel načrtovati obnovo Ljubljane. Nekaj je, dobro, Ljubljanica recimo, ne, ko je še postavil tromostove, se pravi še dva mosta ob že stoječem, ne, pa
pa tja do zapornic dol, ki so kakrš neka mestna vrata, kjer Ljubljanica zapušča mesto. On je tukaj hotel postaviti Benetke. Ne? On je hotel telo grad zrušiti, ne? Ljubljanski. Ne? Ker tak je, nima nobene, mislim, kakšne takšne vrednosti, ker je to milijonkrat prezidan in bil opuščen in tako naprej. Ne? In je gore hotel ne tako, kot na Hračanih. Ne? Urade, državne urade in pa stanovanje in pa rezidenco predsednika države. Ja. Potem tukaj ob zraven robovega vodnaka gor ne bi šlo stopnišče, ne. Ogromno stopnišče, ne. To imate zdaj v Plečnikovi hiši, ne, v tem muzeju, imate par teh načrtov tako v maketah, ne. Zakaj ni bilo to narejeno? Sta dve varianti, ne, mislim dva dejstva. Prvi začela se je vojna, druga svetovna vojna. In on je uspel še med vojno, leta 40 se začel delati tržnice. In so le potem med vojno končane. Potem tukaj, ki je tržnica, ta vodnikov trg, tukaj je bil nov magistrat, z vsemi uradi, ne, z vsemi uradi. Potem tomle od filharmonije dol, ne, je tudi hotel postaviti glasbeno matico, oziroma eno, z eno veliko dvorano. Ne. Imamo take velike načrte, ampak tukaj je la vojna, po vojni pa vemo, ne, po vojni pa že malo star. To je bila ena stvar, druga stvar je bil pa, ni bil sprejemljiv za takratno oblast. Ne. Isto, kaj je napisal ne, leta 8 ali 49, je en listek med pismi. Za veliko noč se ni smelo zvoniti, je bilo prepovedano. Je napisal velika noč brez zvonenja, ali je to še Slovenija. In tudi potem, ko so ga, ko so ga po vojni nekje, da je začel delati te partizanske spomenike, ne. Veste, v marsikaterem spomeniku partizanskem boste našli čisto krščanske simbole, ne. Sredi Vipave, če dobro pogledate, je križ, simbol Evharistije. Tole v Poljanski dolini, jaz sem dolgo časa mislil, da je kapelca, ne. To čudovito, čudovito znamenje, ne. Na Bledu gore, ne, oziroma na Bledu v Žarovnici, ne, v gorjah, ne, tako nekako petokrako je postavil Marijo, ne. Veste, so bile stvari, ki jih je, znov nekje, mogoče bi rekli temu tudi malo hudomušno, postaviti, ne. Vse veste, pravi v enemu pismu, ne, še na Dunaju, ne. Ne, kaj sta imela z bratom, ne. Pravi, pravi, dragi Andrej, zakaj vrabci čivkajo, nosli rigajo, pravi, čas božjo, ne. In v to tudi Jože, oziroma se imenuje Pepe, v to božja čast tudi Pepe riše. Ne, ne riga, ne čivka, ampak riše. Ne. Tako da, znovu, veste, tudi za Belt kakšno tako zadevo. Ne. Ni bil to en mrk človek, ki je vse od njega letelo strana, ne. Ampak je znov z neko toplino, včasih tudi humorjem, kakšno stvar tako povezati. Pa, če zdaj prideva še mogoče na zadnj sklop teh najinih vprašanj, da vidimo, če še kdo kaj vprašal. Gospod Zvone je napisal podatek, da je tudi Jože Kregar, eden njegovih učencev, prav tako želel biti najprej sam v cerkvi svetega Lorenca na Pohorju. Zanimiv podatek. Ja.
Drugače, če še to želi, lahko vpraša, kar ne napiše, bom jaz potem to prebral. Drugače pa greva zdaj še mogoče ta zadnji slup, ko sem rekel, kakšen je odnos zdaj sodobnega Slovenca ali pa naroda našega do plečnika. Kaj menite, se zavedamo dovolj njegovega pomena, najprej mogoče Slovenci, potem pa tudi recimo kristijani in s tem povezano, ali pa cerkev, tudi povezan njegov postopek za beatifikacijo. Ali pa, da je, da nikje recimo to, da je na Češkem bolj čistan, kot recimo pri nas. Vaše mnenje. Ja, ste pri nas ta razdelitev med leve in desne, med rdeče in črne, ne vem, kakšne še vse. Razdeli na vseh področjih, ne. Čisto vseh. Ne samo v politiki, ne. Ne bo to kultura, ne bo to, ne vem, gospodarstvo, ne bo to, ne vem, ne vem kaj, ne, posod se nekaj delimo. Nekaj, kar ni čisto po naše, ne, ni naše. Ne. In po vojni, vemo, plečnika so postavili na stranski tir. Ne. In hotel so ga vršiti z univerze, pa je pač bil do konca, dokler je mogel. Ni pa dobil je Prešernovo nagrado, ne. Ampak potem, ko je dobil že nagrade zunaj, ne. Zanimivo, kaj je naredil s to Prešernovo nagrado. Ne. Sicer mu denarjem je postavil tron ljubljanskemu škofu. Ne. Isti tron, 52. leta, volku postavil tron v stolnici, tisto čudovito zadevo. Preprosto, ampak čudovita. Mislim, da se Slovenci premalo zavedamo, kaj imamo. Sem poslušal eno oddajo, pa mi zdaj ne pade na pamet. En profesor umetnostne zgodovine, za barok specialist, je bil na Radio Ars, eno oddajo, pa tudi ne, da slučajno sem znači nekaj brsko, pa sem to ujel, a ne primerjal Gaudija in Plečnika. Zakaj Gaudi je dobil eno tako podporo naroda? Ne? Nekaj moramo vedeti. Sej, ste Katalonci niso čisto drugačni, kot mi Slovenci. Ne? Na glihen, tako so, imajo obliku vse svoje politike malo bolj levo usmerjene. In ko se je začelo za Gaudija, da ne bi začel postopek, je šlo vse v lov. Puste umetnika narodom, kaj se ga cirkul lasti. Ne? In tudi pri Plečniku marsikateri pravi, pa kaj se cirkul vtika v Plečnika, ne? Pa ga hoče imeti zase. Nihče ga noče imeti zase. Mi hočemo dati samo s tem priznanje, da je bil to en velik človek, človek, ki ga je hodil skozi življenje z eno preprosto in pa globoko vero. In pravi, zakaj so uspeli Katalonci? Zato, ker iščejo oni še vedno nekih narodnih junakov, ker hočejo doseči samostojnost. Ne. Španci jim zlepa ne bodo dali. Ne. In ravno s takimi ljudmi, kot je Gaudi in ostali, nekje parirajo temu ostalemu narodu. Ne. Mi smo pa dosegli svojo državnost, ne. Zdaj pa ne rabimo tega. Ne. Ne rabimo nekih narodnih junakov. Ne. Sem rekel za dan državnosti, ne. Kakšne narodne junake pa imamo, ne. Se upravičujem, ker zdaj bo kakšen slavist skočil po koncu. Ne. Martina Krpana pa Petra Klepca. Ma to sta dva kontrabantarja, ne. Dva švercarja. Ne. Kaj pa grofi Celski. Ne. Aj pa vzemo Andreja Turjaškega, ki je namahil Turke prsijsko. Vse tega pa meže ne pozna več. Ne, ne. A veste, ne. To je tisto. In, mi rabimo kot Slovenci
neke svetle like. Se spomnite, koliko časa in kaj smo vse mogli prestati, da si bil Slomšek razglašen za blaženega. Dobro, Lojze Grozde je bil pač mučenec, je bil šel mačkan lažje skosne. Gnidovca ne moramo spraviti, Barage ne moramo spraviti, Škofa Volka, pa kaj ta človek pretrpel za vero. Ne? In isto Plečnik. Ne? Mi smo pred leti dali to pobudo. To je bilo še pod Škofom Uranom, pa se ni upal to sprejeti. Zdaj smo tudi na Škofu v Zuretu, ampak smo prišli do ene ugotovitve. V našem narodu ni tako imenovane zavesti svetosti. In pa, da mi potrebujemo svetnike. In ko je bilo, ko so Katalonci hoteli začeti postopek, ki je bil jih tak revolt pri nas, se je odločila ena skupina ljudi in so začeli predavati, imeti predavanja in predstavljati Gaudija kot vernega človeka, kot človeka, ki je živo iz svoje vere. In so zbrali eno molitveno skupino preko 20 tisoč ljudi, ki so se obvezali, da bodo vsak dan zmolili en Otčenaš, da se bo začel ta postopek. Ta postopek je na škofijski ravni zaključen in je stvar v Rimu. Jaz se zato sem tudi sprejel to vaše povabilo ravno s tem namenom, da bi vsem, ki poslušajo tole ali ki bodo še gledali mogoče na Facebooku te posnetke, se zavedali, da mi potrebujemo svetnikov. Slovenski narod potrebuje svetilnikov. Pri vsej te naši razdeljenosti, pri vsej te naši skreganosti, potrebujemo ljudi, ki nam bodo kazali eno pot v bodočnost. Pa mi je rekel enkrat, ko smo se to pogovarjali, a zdaj pa hodil po mostu blaženega Plečnika. Ne? Se rekel, veš, ko bi bil ti Ljubljančan, star Ljubljančan, noben Ljubljančan ni šel po Trubarjevi cesti, tam recimo v centru Merkurja proti cerkvi Svetega Petra. Ne? Vsak je rekel, da je po Svetega Petra cesta. Ne? Pa ni nikogar to motilo. Ampak, če te pa ena stvar hoče motati, te bo motila. Ne? In to je ta problem, zato jaz tudi bi želel, tudi pripravljam eno podobco, ravno s tem kelihom nevelskim, ne? Kako da vsak človek po svoje moli Boga, Plečnika pač takole, s to podobico, da bi ljudi spomnil, da je naša dolžnost začnemo moliti. Jaz sem rekel v Ribnici, se hvalimo, ja, imamo Plečnikove zvonike. Ja, v redu, jih imate. Kaj ste pa naredili, da bi Plečnik prišel na oltar? Ko greš po trgu, ko zagledaš te krone na stolpih, pa zmoljeno, če ne za to, da bi se ta stvar nekje začela. Dokler ne bo te tako imenovane fame sanctorum, toliko časa te noben škof ne bo upal tega sprejeti. In začeti ta postopek pelata. Ne? Ker mora prijati iz naroda. Ne? Narod potrebuje svetnikov. Bog jih ne potrebuje, Bog jih ima. A veste, mi jih potrebujemo. Iz ljudstva. Ne? Tako da ja. Se vam zahvaljujem, da ste to sprejeli, ker mogoče bo to, pa še upam, še več takvih dogodkov v tem jubilejnem letu tudi temu pripomoglo. Da še pogledam, če še imamo kakšno vprašanje. Zaenkrat ne, pa predlagam, da počasi ta najin pogovor sklenema. Kako pa ga vi recimo Plečnika, vi osebno kot duhovnik, vam je danes tista objava, ste tudi sam videl, ne? Vam je verjetno zelo blizu,
Kaj vas pa kot duhovnika pri njem, recimo, katera njegova podoba najbolj, ali pa njegovo delo najbolj nagovarja? Jaz nosim eno podobo v sebi. Jaz sem doma iz Novih Jaršev v Ljubljani, se pravi zraven Žal. In sem kot otrok ministriral zelo veliko, na Žalah tudi pri pogrebih. In Franc Fritz, trnovski župnik, profesor Franc Fritz, on je nas mulce vzgajal. Ne? Sam mi se takrat tega nismo zavedali. Ampak se potem kasneje spomniš. Ne? Pa so šla tako po kopališču, pol nazaj od pogreba, ne? Potem po Žalah. Ne? Pa rekel, vidiš, ta spomenik je pa, ne vem, kraljev, ne, ta od tega kiparja, ta od njega, šta je ta spomenik, je pa Plečnik naredil. In je potem šta ta je pa ta družina ljubljanska, to so li pa te trgovci, to so li pa te tovarnarji. In če so tam za duhovniškim grobovi, tam zadi, kjer je Plečnikov grob, ne, to so šla po tisti strani, so pa šla do tja, vzel aspergil, skorpivček, ne, se vstavil. Rekel, veš, tukaj pa počiva svetnik. Je vedno blagoslovil grob. To mi je ostalo v spominu. Zdaj ste rekli njegovo delo, katero ne bi najbolj nekje. Vsa ta njegova dela, s katerim sem se srečval, ne, vsako po svoje res čudovito. Vsako po svoje je treba se usest in premeditirati. Dobro, jaz sem bil 17 let, ta prvi 3 leta kaplan, pa potem 14 let župnik v Stranjah. In ob tej cerkvi sem profesor Prelov, doktor Prelovšek, je takrat veliko hodil v Stranje in mi veliko razlagal in veliko odpiral oči za določene zadeve. In kot je zapisal Stalene, da je to muzej Plečnikove umetnosti, sem tukaj v tej cerkvi res doživljal Plečnika. V tistih malih detajlih, če se vzamete, vedete, vsaka postaja križoga pota ima svojo svetilko. Leseno, zrezlano, čudovito. Od kljuke do gonga, do prižnice z ribami. Ne. On je znal komponirati te evangeljske prilike, on je znal komponirati, recimo, kaj s tem, je stranski oltar svetega Martina, je naredil oltarni križ, kaj je dal noter? Grozde. Ja, Martin, vse vemo, najbolj češčen slovenski svetnik, ne? Z grozdje. Na drugi strani, oltar žalostne matere Božje, kaj je dal križ noter? Dve osti sulice, ne? Svečnik pri svetem Martinu, pokončen kot culica. Ne? Martin je bil vojak. Na drugo stran žalostna mati Božja je ves zvit ta svečnik. Ne? Veste, to so te zadeve, ki me vedno znova navdušujejo. Ne? Majhna svetilka, mogoče bom dal jutr na Facebook, če bom najdel sliko, pa zraven napisal pogoje, ki jih je Plečnik, pater Martin Plečniku postavil, kako nares svetilko. Bom za nalogo jutri najedil. Tako, lejte, to je, ne morem reči samo tole me, ampak se pravim, ob Stranjah sem rastu, a ne, s Plečnikom. V Stranjah sem bil, ko sem ta nalogo pisal. Ljubljanske Žale, tam sem doma, imajo spet svojo simboliko. Na Žalah nimate ene črne zadeve. Ne. Vse vežice so bele. Ne. Pravi, sentimentaliteta pravi doma za okot, ne, ne za javnost. Ne. Pravi Plečnik. Ne. Tako, lejte, cel kup takih zadev, kateri bi lahko še govorila, ampak pustiva za kdaj drugi, če kakšno zadevo. Ja, res. Pustiva zdaj drugič, veliko tem, veliko lepih, bogatih misli ste odprli. Zato se vam najlepše zahvaljujem, za to vaše, bi lahko rekli, pričevanje.
Predvsem pa za to misel na koncu, ki ste povedali, pa sporočilo, ne, pa nagovor nam vsem, da bi se znali ustaviti in občudovati plečnikova dela, pa tudi danes zvon, pa tudi drugo njegovo delo spomni na to, da bi tudi zanj kaj zmolili. Res iskrena hvala za to vaše, ta vaš pogovor in sicer vaše delo, ki ga naredite. Najlepše se zahvaljujem tudi vam, spoštovane gledalke in gledalce, da ste naju spremljali. Povabim vas, da ta video tudi podelite med ostale, da se bo ta glas o plečniku širil po naši Sloveniji in tudi na tak način mogoče pripomore k temu, da bi se znali poiskati sožitje in da bi bil plečnik, kot ste vi lepo rekli, en svetilnik našega naroda. Hvala lepa in lep večer vsem. Hvala lepa tudi z moje strani in lepo se imejte. Hvala.